Pozdravljeni, spoštovani gledalci oddaje Odmev tedna. Z vami sva Andreja Barat in Tino Mamič. Poletje je za nami, začela se je šola. Število okuženih s COVID-om narašča podobno kot lani ob tem času. Slovenski učitelji imajo velike težave pri začetku pouka. Poglejmo posnetek. Prvi sindikalist šolnikov Branimir Štrukelj je pojasnil, da ukrepov ne more ocenjevati, ker jih ni. Poleg tega je ogorčen, ker SVIZ sploh ni bil povabljen k pripravi ukrepov. Tem načrtom, kako naj izpeljemo čim bolj normalno delovanje, če se epidemija povrne, SVIZ kot reprezentativen predstavnik zaposlenih ni bil povabljen. Tu nove oblasti ponavljajo zgrešen pristop, ki ga je imela prejšnja vlada. Čakaj, to je letošnji posnetek? Ja, človek bi mislil, da se čas spreminja, ampak ne, to je lanski posnetek. Lanski posnetek. Letos je opazna velika sprememba pri slovenskih učiteljih. Vsem je jasno, nič jih ne moti, ne potrebujejo navodil, še Štrukelj je povsem utihnil. Kako komentiraš to tak velik osebnostni napredek v zadnjem letu pri slovenskih učiteljih? Ja, slovenski učitelji, predvsem njihovi predstavniki, torej ne učitelji, ampak njihovi predstavniki, sindikati, so bili vedno podaljšana roka pač neke politične organizacije, nekoč se imenovala partija, zdaj pa neformalna skupina levih strank ali pa globoke države, če hočete. In ko je desna vlada, je vse narobe, ko je leva vlada, je vse prav. Ne, tako da tudi zdaj ni nobenih težav, nobenih problemov. Isto vidimo pri novinarjih. Ne? Iste stvari kot lani, ampak danes ni nobenih problemov. Se pravi, morajo včasih malo pomagati pri rušenju oblasti, ko je napačna na oblasti. Ja. Pri nas je vse v redu. Je bila knjiga Marjana Rožanca, ne? Ko se je norčeval v socializmu s tem, kako je vse v redu. Ne? In na nah način je danes. Na tak način je v redu, jo. Pa če ostaneva še malo pri šolstvu, pri brezplačnih kosilih, malce populistična zgodba na prvi pogled, to ima že neko zgodovino, mislim, da 2006 smo že imeli brezplačna kosila pod Janševo vlado, v šolah se razumem, potem je to Pahorjeva vlada, mislim, da ukinila, potem so pred kratkim to predlagali spet v stranki SDS, je bilo zavrnjeno, Inštitut 8. marec je napovedal na začetku avgusta zbiranje podpisov v ta namen, so jih pa ta teden zdaj prehiteli spet v stranki SDS in vložili predlog zakona s podobno vsebino. Povej, kaj meniš, gre za nek populistično potezo ali je v ozadju resnična potreba po brezplačnih kosilih? Jaz mislim, da ideja je dobra. Zdaj mogoče malo tekmujejo, kdo jo bo dal naprej in potem ne podpreš nasprotnika, čeprav je dober predlog. Ne, to se v politiki veliko krat dogaja. Spomnimo se nedeljskega dela, ki je na koncu šlo skozi levico, ne, sicer ne bi bilo sprejeto in nekaj podobnega je tukaj. Zdaj, če govorimo o brezplačnem šolstvu, mora biti tudi brezplačna malica, moramo pa vedeti tudi to, da če je brezplačno, se potem bistveno več hrane vrže v smeti. Na to upozorjajo tudi ravnatelje, da tako da jaz bi skoraj rekel, da je večji problem so učbeniki. Ne, in šolske potrebščine, ki recimo, jaz imam sicer malo več otrok, ampak mi vsak septembra nam gre vsaj 500 ali pa še več evrov sam za knjige in za te šolske potrebščine, ki jih vsako leto kupujemo ene in iste in se potem neporabljene na koncu leta vrnejo domov ali pa vržejo smeti. Zvezki napol porabljeni, delovni zvezki, ki so vsako leto nove knjige, ki se menjujejo brez potrebe, ki jih je preveč in tako naprej, ampak tu gre že za lobije. Je pa tudi ena kritika tu v zadju pri tem zakonu predvidenem, ker ukrep dejansko zagotavlja brezplačno kosilo za otroke nekoliko premožnejši staršev, kajti otroci z prvih treh dohodninskih razredov staršev imajo kosila že sedaj subvencionirana in malice. Tako da se tudi ravnatelji sprašujejo o smiselnosti tega ukrepa, kaj ti pravijo, da v šoli nihče ni lačen in vsako kosilo je treba nekoč plačati. Ne? Ni, mislim, nobeno kosilo ni brezplačno. Zdaj, če malo obrnemo na hec, je to pred ta teden tudi predsednik vlade doživel račun za brezplačno kosilo. Poglejmo. Z 8. marca so drugače sporočili, da bodo podprli predlog SDS, ko bodo ga preučili in če bo dober. Ne?
ker pravijo, da jih politiziranje ne zanima. Ampak njihovo bistvo, njihovega delovanja je ravno politiziranje, se te ne zdi? Točno tako. Tako da je eno govorijo, drugo delajo, to je sicer stalnica, tudi posebej v tej Golobovi vladi, ne, ko se marsikaj govori in se potem naslednji dan že vse spremeni in tu tudi. Zdaj, pred volitvami so marsikaj obljubili, tudi sami sebi oziroma nevladnim organizacijam, tako da bo to kosilo treba zdaj plačati. In ko je prišel Jenull z nekim bizarnim kovčkom, ne vem, ali je hotel povedati, da je treba zdaj ta kovček napolniti denarjem, da ga bo nesel. Ampak simbolično gotovo, ne? On je prišel po račun oziroma po plačilo za svojo podporo. Gotovo. Drugače pa so bili ta teden sprejeti trije interventni zakoni za blažitev draginje. Tukaj poglejmo. Zdaj, prva opozorila so, da je pomoč veliko preskromna, tudi vlada obljublja, da nikakor ni zadnja. Posebno sprejetje teh interventnih zakonov pa se mi zdi, da je opozicija delovala izrazito konstruktivno. Zakoni so bili sprejeti praktično brez glasu proti. Če se spomnimo za časa prejšnje vlade, sprejemanje interventnih zakonov ni ti približno potekalo tako gladko. Ja, vedno so. Levica je vedno nasprotovala, ne glede na to, kaj so predlagali. Tudi sama svojim stvarem veliko krat samo zato, da ne bi ugodila oziroma pomagala kakorkoli svojim političnim nasprotnikom. In ta destruktivnost in nedržavotvornost je stalnica Levice že od vsega začetka, ker oni so po svoji duši so destruktivni. Ne znajo se konstruktivno obnašati in zato je konstruktivna Levica je to v bistvu anahronizem, to je paradoks. Tako da, ne vem, tu so spet te besede. Zdaj, osebno pa kot podjetnik recimo me moti to gospodarstvo s temi subvencijami in stalnim odtekanjem državnega denarja za neke dotacije, subvencije in tako naprej. In vse je selektivno, ne? Nič ni splošno. Če je selektivno, moraš vedno določiti, komu daš, komu ne daš in to obrazložiti in potem imaš en kup izjem. In je tukaj pri temu, se mi zdi, da je bila enotna opozicija z pozicijo tudi zaradi te logike, ker so tako desni kot levi so pri nas preveč obremenjeni z birokracijo in preveč zaverovani v to birokracijo, namesto da bi začeli razmišljati, kako poenostaviti državo, kako vzpostaviti državo, kjer bo manj države, ne? Ker smo ljudje dovolj pametni, da bomo sami urejali o tem, sami odločili o tem, kam grejo naši davki, ne pa, da nam država vse servira. Zato sem tudi večkrat rekel, da je prejšnja vlada, da je bila najbolj socialistična vlada od nastanka samostojne Slovenije. Na začetku so sicer obljubljali, da bodo znebili se birokracije. Ne? Ja, ampak dejansko so potem talili na enak način. Ne? Zdaj, očitno, glede na delo parlamenta, vlada po počitnicah spet dela. Imamo pa tudi že prvo puško v koruzi. Odstop Marte Kos od kandidature za predsednico države, ba je iz osebnih razlogov. Kaj ti meniš? Kakšni so ti osebni razlogi? Ja, lahko da je bil tudi virus, ne? Tudi možno, da je Šarc, ko je prišel v stranko, je prinesel virus metanja puško v koruzo in se je potem v par tednih razširil in je potem tudi Marta Kos vrgla puško v koruzo. Zdaj, osebni razlogi, bi rekel, da to kar drži, zato ker so njeni osebni razlogi, zakaj se noče naprej. In tu bi kar pritrdil temu, kar govori Bojan Požar, da je zaradi njenih nejasnosti oziroma nejasnosti v njenem delovanju, da se je ustrašila. Ker njen odstop z mesta veleposlanice je povezan z nekimi razčiščevanji neke afere oziroma nekih nepravilnosti in tu ni bilo epiloga. Se ne ve točno, kaj se je zgodilo, ker se to ne raziskalo in ko bo to prišlo v javnost, bi to znalo precej spremeniti pozicijo Marte Kos. To je ena stvar, druga stvar pa
Z Milanom Kučanom je pač on je dao, lahko rečemo, neke vrste šahmat, koji je rekao da ni prav da ona kandidira. Sicer je uporabio izraz da ni dobro da ena stranka, da ima ena stranka vse v rokah, ampak... Je primerjal celo z Orbanom, ne? Ja, ampak tu točno vemo, da naše politične stranke so instant in danes se imenuje Svoboda, včeraj se imenovala ne vem, Zares in Pozitivna Slovenija, SMC in tako naprej nazaj, tako da je dejansko bo še naprej, če zmaga leva kandidatka, bo to še vedno v rokah iste stranke. Sicer je ob neki priliki na začetku svoje kandidature tudi Marta Kos jasno pokazala, da se zaveda, kdo drži niti v ozadju, tudi če Golobu to ni preveč jasno, če pogledamo posnetek. Ker imam spoštovanje do gospoda Kučana, ampak mogoče pa včasih tudi on kakšna kozla streli. In kar se tiče podpore stranke, sicer je potem prišlo na dan tudi to, da Marta Kos kandidature pravzaprav sploh ni vložila. Če pogledamo tvit od Petra Jančiča, tako da je šlo pravzaprav za neko raziskavo trga. Uradni mediji tega recimo sploh niso izpostavili. Ja, gotovo. Čeprav zdaj v tem trenutku je težko govoriti o uradnih postopkih, ker volilna upravila še niso začela teč. Ne, da bi, mi samo vemo, kdaj so datumi, ampak prav za te uradne kandidature se jih ne vlaga. Ne, se v bistvu samo pove. In tako da z tega stališča bi bilo kar za pritrditi kolegu Jančiču, da je bila to neke vrste PR zaston raziskave javnega mnenja, da se je Marta Kos stehtala. Pa zanimivo, da še ena druga analiza oziroma komentar Bojana Požarja spet, on pa pravi, da se je s tem Marta Kos dejansko opekla in se v bistvu zmirila in bo zelo težko se vrnila politično v politiko. Ne? In z tega stališča smo lahko dejansko zadovoljni, zato ker če bi se Golob moral posloviti z mesta premijeja in če bi na njegovo mesto prišla Marta Kos, potem tu ne bi bilo več toliko besed, ampak bi bilo bistveno več dejanj in manj besed in veliko bolj ostra in neizprosna politika. Zdaj, če skušamo biti recimo skrajno optimistični, Golob včasih deluje, ne vem, neroden ali naiven zdaj, ali je to igrano ali resnično. Vse glede tega, kako stavijo neka razmerja moči v ozadju in je možno, da bo on s to svojo naivnostjo na nek način razkrinkal te stare lutkarje v ozadju, ki vlečejo niti za nas, hote ali ne hote, ali je to preoptimistična napoved? Zarekel se bo gotovo. Mislim, da se je že zarekel. Določene stvari povedal. Ne? Gotovo, da ne bo tako kot pri Pahorju, ko je rekel, da so strici iz ozadja. In v bistvu jih tudi nekako razkrinkal. Tako da on se zelo dobro zaveda, kdo je v ozadju. In mogoče je tudi ta Marta Kos in njena kandidatura bila tudi nek poskus, da bi se Golob postavil na svoje temelje, ampak mu je dejansko Levica takoj dala vedeti. Mislim, Levica, ta neformalna leva, globoka država, na čelu z Milanom Kučanom, da se tukaj nima kaj igrati in dejansko je zdaj prišlo do epiloga. Zdaj je zdolj kot zanimivost, če si opazil, da je prvi metalec puške v koruzo, priglašalec virusa, Marjan Šarec, kar nekam poniknil od tistega incidenta z Žičko. So mu prepovedali govoriti, ali kako je to v tej Svobodi? Ja, mogoče si res dal škrtoc na glavo. Mogoče. Pa, to je bil, skril. To je bil kar zabaven posnetek, pa ga mogoče pogledamo še enkrat. Tako da je vodni top ponovno v polnem delovanju. Zato, da tudi... Štartar je šel, pa so takoj... Šel je štartar, ampak so takoj odpravili, ker je bila ena žička ja. Pri izdelavi je bila preveč zacvikana in... V tem tednu se je zgodil tudi Blejski strateški forum. Od visokih predstavnikov je bila gostja predsednica Evropske komisije.
po preko video povezave je govoril Zelenski. Opozoril je Evropo, naj si nikar ne domišlja, da se ji ni treba bati Putina. Sicer pa je bila glavna tema nekako energetska kriza. Je pa drugače precej zanimivo, da si naši politiki, potem ko so malo v družbi politikov iz EU-ja, visokih predstavnikov, hitro spremenijo mnenja politična. Ja, recimo Fajonova je zelo dobro to pokazala, ko je rekla najprej, kako strašansko nasprotuje temu, da bi se vizumska politika kakorkoli spremenila, ne? Potem je malo ublažila, zdaj pa že pozdravila to odločitev. Ne? To je bilo prav pri tem v okviru tega Blejskega foruma tudi, ne? Tako da je to res malce nenavadno. Zanimivo je pa pri tem Blejskem forumu to, kako ga jemljajo in kako ga opisujejo tudi ti recimo politiki. Recimo Fajonova je rekla, da se s tem Blejskim forumom, ki je bil itak zastavljen že leta prej in tudi načrtovan že pod Janševo vlado, da se Slovenija vrača v jedrno Evropo. In potem, ko pogledamo udeležence tega foruma, ne, vidimo, kaj naj bi bila potem ta jedrna Evropa, po definiciji Tanje Fajon. Imeli smo premijeja oziroma voditelje Albanije. Moldavije, Albanije, Hrvaške, Islandije. Zdaj, kaj je tukaj jedrna Evropa? Ja, kaj je jedrnega, je res... No, bilo je bistveno bolj jedrno lani, na lanskem Blejskem forumu, ne? Je pa zanimivo, kako so mediji poročali lani o tem. Na Twitterju so se celo pojavile primerjave, neke analize, kako pa poročal letos, ne? Lani, ko je bilo nepremljivo več visokih gostov, je to bila neka peta, šesta novica, letos pa udar na vseh naslovnicah. Mislim, neki dvojni standardi v naših medijih se vseeno kažejo. Ja, gotovo. Posebej zato, ker je lanski Blejski forum je vendarle pokazal neke novosti, recimo glede širjenja Evropske unije na Balkan. Ne? Tu so bile neke ideje, premiki. Tako da tudi, ko pogledamo postavo teh ljudi, ki so postavo te ekipe Blejske, je tukaj lani bila precej močnejša kot letošnja. In dejansko, temo, da je bila epidemija. Ne? Ja, letos je pa obratno. Ne? Zanimivo je, recimo, ko smo lani za Blejski forum, je karikaturist Boris Oblak naredil naslovnico domovine in je naslikal, kako so mediji lani prikazovali forum. In sicer imamo Anžeta Logarja, zunanjega ministra, ki je vse skupaj vodil, kako ga riše kamera in v ozadju je pa čisto nekaj drugega. Ne? Letos bi lahko naredili ravno obratno. Ne? Tako da se je pokazala tako malo, da rečem, preroško. Ja, stanje pri nas, medijev pri nas je resnično nekoliko nenavadno. Videti je, kot da vsak pripoveduje neko svojo zgodbo, kot da nekdo živi v svobodi, drugi diktaturi. Tudi ti prestopi novinarjev v politiko se sploh ne zdijo nikomur sporne. Kaj praviš o tem? Ja, ker gre za direkt prestop v politiko. Ne? Tu ne gre, da bi en novinar se skušal zmiriti in da bi šel recimo na volitve, tako kot ne nazadnje. Sam sem kandidiral na listi novinarja Bojana Požarja. In se stehtal in videl, da ni šlo skozi, ne? In priznal poraz. Tu gre za direktno kadrovanje na, ne, ministersko mesto ali pa sekretarsko. Zdaj, tukaj to prehajanje, da recimo, da ti iz novinarja postaneš politik, je mogoče tudi neka logična. Gre za neko logiko stvari. Če pa greš v PR, pa je to neke vrste nazadovanje za novinarja. Ne? Ker novinar je vendarle analitik, ocenevalec, komentator, ne pa človek, ki sporoča mnenje nekoga pomembnejšega, nekoga politika, ki si nekaj izmisli in potem on to ubesedi. Zanimivo je pa, da je prav ta prehod kaže na to, da je dejansko slovenski novinarji, mnogi, ne rečem večina, je še vedno podaljšana roka
neke politične stranke, tako kot je bila nekoč podaljšana roka partije, in je v bistvu se grejo PR tudi na RTV-ju ali na Delu ali na drugih medijih. Ja, kar očitno jim niti ni sporno, da potem zdaj te iste novinarje, ki so prestopili v politiko, vabijo kot neke neodvisne komentatorje političnega dogajanja v studije, kot analitike. Ne? Ja, ker si v naslednjem trenutku si analitik. Ne? To je tudi recimo podobno je, ko poslušamo recimo državno televizijo ali pa državni radio, Radio Slovenija, koga vabijo za goste. Ne? Če vabijo za goste analitike, ki so bili nekoč ministri na pomembnih funkcijah, to ne izpade kredibilno. Ne? Recimo, če je bil en človek minister za gospodarstvo in je mogoče celo odstopil ali pa bil neuspešen in se umaknil iz politike, ne more biti pol naslednji dan komentator. Ne? Ne, posebej pa ne edini komentator. Ne? Tako da recimo, ko poslušamo te razne starce v smislu, v mentalnem smislu, ne gre za leta, ampak te starce, politične starce, je smešno, ne? Max Steiniker ali pa Kovač ali pa to ne gre, ne paše. No. Ne paše, no, ne. Zdaj, če se še malo pokomentirava tisto, česar niso snoči na Tarči hoteli komentirati, ne, se pravi afere Uranjek Smodej. Še vedno jo nihče ne pozna, nihče se ni družil z njima, nihče nič ni vedel. Zdaj, če odmislimo zgolj te konkretne zlorabe in bizarnosti, se mi zdi, da se tu odkriva en globji problem. In sicer nezmožnost soočanja z zlorabami v lastnih vrstah. Podoben primer je imela cerkev, hvala Bogu, pred nekaj leti. Zdaj se mi zdi, je tu narejen en velik korak naprej. Mislili smo, da so na levem političnem polu in kulturniški srednji malce bolj napredni in progresivni, kaj se tiče teh stvari, vendar očitno samo v besedah, ko pa pride do konkretnih dejanj, pa malo manj. Včeraj recimo je bilo v Odmevih ena od žrtev bivših oziroma partnerica tega Uranjeka je razkrila neke podrobnosti in problematičnost tega človeka. Igor Bergant jo je vprašal v prvi vrsti to, kaj storiti z lažnimi prijavami. Ne? Mislim, skrbi nas bolj ugled storilca, kot pa problem žrtve. Ne? Verjetno se ti zdi, ker od tega prezaj poročaš in pišeš, da imaš kako asociacijo pri temu, da se govori, da ko pride problem, da se najprej vzpostavlja, ja, kaj pa, če se laže, oziroma kaj, če se dogaja krivica. Čist podoben odziv je bil recimo v klerikalnih vrstah. Ne? Najprej zanikanje in, oziroma še predtem popolno ignoriranje, potem zanikanje, potem neka stigmatizacija žrtve, ščitenje storilca, mislim, iskanje nekih izgovorov stalnih in vidim, da je odziv tu popolnoma isti. Ne? Tako da ni očitno tu na zadnjaštvo ali pa na prednost, ampak je to neki naraven odziv človeka ali smo kot družba še tako splošno zaostali, da nekako ne zmoremo stopiti na stran žrtve prioritetno. Ja, pri nas je gotovo problem, da ko gre za politiko, da določeni ne bojo nikoli se pač opredelili strokovno proti nekomu, ki je levičar. Ne? To je dejstvo. Ne? Ker pri, recimo pri cerkvi in njenih aferah se ni nikoli govorilo, ja, se to ne gre za proti cerkvi, ampak gre samo za posameznike in to nima nobene veze z škofi, recimo, ja, ne? A pa z uradno cerkvijo. Ne? Tega na levici, pa tudi na desnici, nismo nikoli nikjer slišali. Tako da se tudi zelo strinjam s tem, kar si rekla, da cerkev ima še ogromno za narest na tem področju in ima ogromno kriminala, s katerim še ni počistila, ampak vendarle je začela čistiti. Vse ta neki prvi postopek, prvo srečanje, s tem je prvi odziv, se mi zdi, da je vseeno nekako drugače. Ja, in je neka perspektiva, tudi s tem papežem, je perspektiva, da so vsaj začeli in rekli, to je treba spremeniti. Uh-huh. Medtem, ko tukaj se vsi sprenevedajo. Ne? Ja. Zdaj, ni kriminal, če je bil mesec na teh zabavah. Ni kriminal, ne. To je res, ampak vendarle je treba povedati, ne? Če se udeležuje takih stvari, ni dobro. Ne? Tudi v končni fazi, jaz mislim, da je čas
O tem sem pisal tudi v tem zadnjem uvodniku. Zdaj je skrajni čas, v uvodniku zadnje domovine. Zadnja domovina, je skrajni čas, da uvedemo teste na droge za pomembne politike. Ne? Mm-hmm. Recimo, če si minister v vladi, moraš dejansko biti redno testiran na droge, tako kot sva mi dva, ki sva prišla zjutraj z avtom v službo, naj jo lahko policaj kadarkoli legitimira, ustavi in moraš to, gre pač za odgovorno. Ti si odgovoren do prometa, politik je odgovoren do države. Ne? In če recimo en politik kot Mesec, ki je rekel, da tu in tam pokadi kakšen špinel, oziroma da kadi travo tu in tam, jaz mislim, da je to njegova odgovornost do državljanov, da naredi enkrat na mesec ali ne vem, na dva meseca test na droge. Podoben primer imeli na Finskem, ne, pa je bil odziv tudi popolnoma drugačen, kot je pri nas. Nobeden ni problematiziral tega, pri nas pa o tem sploh ne poročajo, ne, da bi morali to delati. Ne. In zdaj tudi tukaj, zanimivo, tukaj ne gre samo za leve desne, ne, ker probleme s kokainom nimajo samo levičari. Ne? Absolutno. Ja. Tako da z tega stališča je to tudi dejansko javni interes, ki gre onkraj te levo-desno delitve. Točno tako, ja. Zdaj, če si mogoče slišal, se je ta zloglasni fotopop preimenoval. Za konec pa še nekaj novic. Predsednik vlade Robert Golob se je v ponedeljek na posvetu o ukrepih za zajezitev prehranske in energetske draginje srečal tudi s predsednikom največje opozicijske stranke Janezom Janšo, ki je posvet ocenil kot pozitiven. Število okuženih s koronavirusom še naprej narašča. Ukrepi zaenkrat ostajajo prostovoljno samotestiranje in cepljenje ter obvezne maske v zdravstvenih in nekaterih drugih javnih zavodih. Napovedan odkup pšenice slovenskim kmetom strani države se je končal precej klaverno. Na razpis se je prijavil zgolj en sam ponudnik in še ta je bil zavrnjen. Ne glede na to smo davkoplačevalci z veseljem plačali stroške razpisnega postopka, saj tudi javni sektor mora od nečesa živeti. Letos zanimivo sindikati javnega sektorja nimajo nobenih pripomb. Zadovoljni so celo z napovedanim zvišanjem davkov in posledično tudi znižanjem plač zaposlenih. Vlada po raziskavah Nina Medije še vedno uživa rekordno podporo. Najbolj priljubljen politik tega poletja je predsednik vlade Robert Golob. Bomo videli, kaj bo prinesla jesen in prve položnice za plin. Tino, hvala še enkrat za tvoj čas in zanimive misli, ki si jih delil z mano. Z veseljem. Uživajte v svobodi in se vidimo prihodnji teden.